Pozdravljeni v naši majski mladinski oddaji. Ime našega prvega prispevka je Veggie petek. Sara je pripravila video o veganstvu in dnevu brez uporabe živalskih izdelkov. We are currently in Ljubljana. This is the capital of Slovenia. What we are doing here is promoting veganism. Today the most of the Western world is celebrating Easter. And we would like to show that you can celebrate it without cruelty, without using animals. So we've got vegan dishes for people to try it out. These are vegan sandwiches with vegan salami and vegan cheese. Next, this is horseradish that we put on some. Here's the egg imitations. It's made out of beans mostly. And we've got potica. This is the national dish. And that's about it. People are mostly interested in stuff like this. Most of them are surprised how good this food is because they've got stereotypes that this is not okay, that this is weird. But once they try it, they're satisfied. We believe that we can all live without using animals, whether for food, clothing, or whatever reason. So we think everyone should change their lifestyle to be as ethical as possible and also healthy and environmental. Naslovi nas lahko zavedejo. Filmček Piranhas je namreč videl dnevnik prostovoljke Mari o njenem prvem prostovoljskem dnevu v Sloveniji. After 10 minutes, the first impression from an animal was so strong, I know I find a place for me. Ga nas lahko naučite? Und dann am Morgen? Morgen gehen wir raus. 10 kommen wir nach Piranhas und dann gehen wir abends wieder zu werfen. Wir putzen den ganzen Tag Netze und dann gehen wir abends wieder. song. What song? Pareme chioditelis ganeme. In French, because I'm French, and there we also have this growing salt, and there is also in Guérande, maybe it's with that, yeah. Here is not very common, but we used to have salt butter, you know, salt butter, and here you don't eat just butter and little salt, and then perfect. This is my work for theater. Requisite coulis 95 centimeter. Oh, okay, 95. And this one, little, inside, in middle of two, this is 180. And then you put together. Oh, your grandmother. Like my grandmother. The heligon is this.
I'm here in very great danger, you know, to become rich. Če imate radi adrenalin in motorje, si oglejte odločilno Speedway dirko, ki se je odvila na Krškem stadionu. Diego in Francesca IVS prostovoljcev v Velenju sta organizirala odprt dogodek za uživanje v hrani in spoznavanje drugih IVS prostovoljcev iz različnih držav. Uživajte! We went to the morning market to buy vegetables and we didn't know this is going on, but it's a nice surprise. I organized today the International Food Day here in Mladinska for try different food for different countries. We have Indonesia, Hungary, Spain, Germany, France, Italy and Russia. And I prepare that with my organization. We have to choose the country before and then we have to choose the people that we have to coming in this event. We have to make a list of food and ingredients for make cooking things. Cooking specialty of the south of France. It's ratatouille. Ça va être tarpement. I'm preparing pancakes. They're called Veggie, and this is a traditional cuisine in my country. I think it's very important, sharing experience with other people, and we are all EVS, so it's good that we are in the same place all together and we organize something together. This is a good occasion to get in touch with the locals and spread the EVS to the people, to share a bit the culture of our countries, and that they get to know that we are here and we are alive, we are volunteering in Slovenia. It's nice. So I went around to all these different people and I handed out these flyers. Now what is EVS? And I was just explaining to them what we do and where we come from. It's like in Indonesia, we don't have really a lot EVS program. So meeting other EVS, have this EVS program is really good. It's a really good experience for Indonesian youth. It's a great opportunity for Slovenian people or even other international people that came here just to see what kind of food they can share or taste in different countries. I think what was successful because a lot of old people trust, what is this, you know? So I'm happy now with the results.
Yeah, I think that event is good organized, and thanks for MC Vilenia for inviting us. Časi se spreminjajo. Poglejmo si, katere spremembe opažajo v baru Sonček. Hvala Bogu. Ne, to tega povedal. Včasih smo bili prijatelji skupaj za mizo, se vseli, nas je bilo 5-6, so padale runde, čisto domače povedati. Moti me sam zato pobani, dela vsak dan do 5, zastopiš in prepuščeno je srečal vse sorte ljudi, je tudi. Če je kaj pospraviti, ona tudi zelo. Mogoče se je to toliko spremenili zaradi samih predpisov po zakonov. Včasih so hodili tisti jutranji pijančki, po domače rečen, prednji šel v služba, kaj je spil en štamprlčk. Zdaj se pa dejansko pride na kavico pa na razgovor in to je ta sprememba, recimo. Že sam namen tega jutranjega je nekje komunikacija, malo razgovor, včasih je bila pa tista potreba po šilčku zjutraj, recimo. Še kaj več. Baro se ni spremenilo, na našem področju se je pa spremenilo, ker je zmanjšana prodaja, stranke so se zmanjšale, mogoče tudi v baru, ampak ker je veliko teh trgovskih centrov, kjer ljudje zahajajo, sploh mladi, zahajajo v večje trgovske centre, če rabi kavo, kaj jaz vem, makarone, kupi tudi tisto zelenjavo, ki jo rabi, ne pride posebej na tržnico za to. Začela delati je bilo ogromno ljudi. Imeli smo odprto prej, praktično na začetku, sploh gostilno čas zaprla nisem, je kar mami prišla delati naprej, čeprav ne bi smeli, ne imeti, ampak je bilo ljudi ogromno, bilo je drugače, ne vem, bilo je več denarja, ni več tistega prijateljstva, pa tega, ko je včasih bilo, no. Vse se je spremenili, sploh ko je evro prišel, se pa nasploh je šlo pa samo še navzdolno. Kadilski zakon je malo tem pripomogel, to so se kar navadili, no. Največ je spremenil ta evro, ko je evro prišel in to je, penzije so male, marsikdo pusti celo penzijo tle, ne, tako da težko ljudje živijo, no. Zdaj pričakovanja neka, zaenkrat ne moramo nič pričakovati, ker ne vemo, kako se z dneva v dan tu se nekaj spreminja,
od zakonov do vsega drugega, tako da... Če se v Sloveniji nekaj ne bo spremenili na boljše, tudi ne vem, če bomo tle lahko imeli neko prihodnost, naprimer. Jaz za sebe bom že nekak, ne? Zdaj, kako bojo pa te za nami, pa bolj težko, ne? Sončka sta v Krškem celo dva. V centru Sonček vsak dan potekajo različne zabavne aktivnosti. Kami nam jih bo predstavila v naslednjem video prispevku. 1, 2, 3, gremo! Enjoy the music. Vuelta, izquierda. 1, 2, 3. Music Center. Music Center. Music Center Sonček. Na zdravje. Dobar dan. Dobar dan. Buenos días. Bonjour. Bonjour. Good day. Dobar dan. And how is in Sloven? Ljubil bi se s teboj. Ljubil bi se S teboj. Te quiero. Te quiero. Te quiero. Conmigo. Imam tudi komu pršo. 1, 2, 3. Dobro. Da sonce. Oh, that's so nice. Отведай семейную бомбу. В понеделник. Да не boš случайно sem prišla. Tako te v ponedeljek ne peljem. Hvala.
¡Ramena, Ramena! ¡Sí que nos vamos! La bamba, para bailar la bamba, necesita una boda de gracia. Una boda de gracia pa' ti, y arriba, y arriba. Una morena me dijo que la llevara yo a ver. Ay, me dijo que la llevara yo a ver. A la reina de los cielos, Dobro, que la quería conocer. A la reina de los cielos, Dobro, que Daniela. la quería conocer. Y después de haberla visto, que la volviera a traer. Y después de haberla visto, que la volviera a traer. Ay, morena, mi morena. Ay, morena, mi morenita. 1, 2, 3, 4. Y vuelvo a decir adiós. ¿Quién puso en tu boca miel, fruto de tierra sagrada? Fruto de miel, fruta de tierra sembrada. Ay, la la la, ¿quién utilizó el pincel? Tinta de noche callada. ¿Quién utilizó el pincel? Tinta de noche callada. Para pintarte la piel, el cabello y la mirada. Be happy. La piel, el cabello y la mirada. Ay, morena, mi morena. Vuelvo a decir adiós. Y vuelvo a decir morena. Vuelvo a decir adiós. Y adiós que me voy llorando. La pena y desdicha mía. Pero me voy acordando que te de ver algún día. Que te de ver algún día. Con mis caricias gozando. Dobro. Hvala, da ste bili z nami. Se vidimo v naslednji mladinski oddaji.